danes govoril o zakonu o davku na nepremičnine, ki ga je Ministrstvo za finance dalo javno obravnavo. Ta javna obravnava se je v bistvu konec meseca junija zaključila. Jaz bi seveda močno želel in predlagam, da se o tem predlogu zakona dejansko tudi zaključi razprava o tem, zato ker mislim, da je zakon popolnoma neprimeren za nadaljno obravnavo iz več razlogov. Vsekakor je treba najprej pogledati vsebino. Razširja se predmet obdavčitve, se pravi nepremičnine, ki bodo obdavčene. Dejansko so obdavčene vse nepremičnine, razen tiste nepremičnine, ki predstavljajo javno dobro in seveda nepremičnine, ki so v lasti mednarodnih inštitucij, konzulatov, ambasad in podobno. Z drugimi besedami, le tisto, kar je javno dobro. Zdaj, če že tukaj pogledamo, kaj je javno dobro, potem ugotovimo, da imamo ogromno različnih opredelitev, kaj je javno dobro in da tudi tisto, kar imamo opredeljeno, je opredeljeno v številnih zakonih. Kaj je javno dobro. Vsekakor je to, kar je tudi omenjeno javno dobro, je infrastruktura, o vsem ostalem pa več ne moramo govoriti. A je javno dobro v skladu s tem zakonom tudi bolnica, a je javno dobro tudi cerkev. Skratka, to ta zakon ne predvideva in seveda zaradi tega je prvič nejasno to, nejasno je predmet odločitve. In seveda zaradi tega, bom rekel jaz, tudi nesprejemljivo. Drugo, kar je, glede na to, da so samo ta izuzetja, to pomeni, da bodo obdavčeni industrijska podjetja, čebelnaki, hlevi, travniki, pašniki, skratka tudi vse tisto, s čimer ljudje pridobivajo dohodek in ta dohodek je že obdavčen po drugih zakonih, recimo za kmete in samostojne podjetnike po zakonu o dohodnini, za pravne osebe po zakonu davku dohodkov pravnih oseb in tako naprej in tako naprej. Skratka, davki se v tem primeru kopičijo, se podvajajo, tudi potrojijo in tako naprej. In seveda s tem, ko je obdavčena dejavnost, vsa dejavnost v državi, s tem se seveda zmanjšuje konkurenčnost slovenskega gospodarstva v najširšem smislu. V najširšem smislu seveda tukaj lahko govorimo od kmetijske dejavnosti, gozdarske dejavnosti, seveda lahko tudi do industrije in tako naprej, do izvoza, kajti tukaj pri DDV recimo je izvozno neutralen oziroma se z njim ne obdavčuje izvoz, tukaj bo dejansko šlo to v samo vsebino in bo seveda tudi izvoz obdavčen. To je seveda zdaj glede tistih, ki plačujejo in seveda tistega, kar se obdavčuje, se pravi nepremičnin. Na eni strani vse nepremičnine, kot smo rekli, in na drugi strani seveda tudi in pravne osebe, in fizične osebe, in tisti, ki upravlja dejavnost, vpliva na konkurenčnost. Če govorimo o davčni osnovi, davčna osnova je opredeljena kot posplošena tržna vrednost na podlagi množičnega vrednotenja. Vi si spomnite, da smo upravili že to množično vrednotenje, in številne probleme, ki smo jih vzeli s tem imeli, in administrativne, in tudi glede na določanje cen nepremičnin oziroma vrednosti teh nepremičnin. Glede na to, da se vzame celotna tržna vrednost, posplošena tržna vrednost, ocenjuje, da glede na smeri razvoja, glede na trende na področju trga nepremičnin, bo ta posplošena tržna vrednost previsoka za večino nepremičnin. Tukaj moramo tudi upoštevati, kaj se bo dogajalo s trgom nepremičnin in veste, da cene nepremičnin stalno padajo, nekatere dejansko, bom rekel, niti nimajo tržne cene, ker enostavno ni povpraševanja po določenih nepremičninah, s drugimi besedami seveda to pomeni, da bo se davek obračunal od nečesa, davek bo previsok glede na, bom rekel, samo tržno ceno, ki bi jo taka nepremičnina dosegla na trgu. Nekaj je seveda posplošena tržna vrednost, kar je pač teoretičen pojem v zakonu, nekaj je tržna cena, ki se doseže na samem trgu. Jaz ocenjam, da je to previsoko,
in seveda, da so potem tudi vse stopne, ki so povezane z različnimi zemljišči, recimo za neizkoriščeno zemljišče za gradno, ki je seveda vezana na gradbeno dovoljenje, 3 leta, 5 let in tako naprej. Tukaj pa vemo, da je gradbeno dovoljenje spet vezano na nek upravni organ in vprašanje je, če ni zdaj že zaradi samega, upravnega organa oziroma hitrosti izdaje, bo za tega določena nepremičnina bolj obdavčena, kot bi dejansko smela biti. Tukaj imamo seveda potem še različne določbe in tako naprej, skratka, v naravnih nesrečah se upošteva samo 50% vrednost posplošene tržne vrednosti, torej si predstavljate potres, davek se plača še tmeri od hiš, ki bodo dejansko jih več ne bo in seveda tudi te stvari je treba urediti. Naslednje, kar mislim, da je, je vprašanje dejansko samih plačil in jaz mislim, da bo ta davek, če bi bil sprejet, če bo sprejet v takšnem besedilu, imel zelo, zelo velik učinek na socialni, ekonomski in finančni položaj slovenskih družin, slovenskih državljanov in državljan. In to v negativnem smislu. Tudi glede na strukturo lastništva, mi vemo, da v Sloveniji je večina nepremičnin v lasti fizičnih oseb, če govorimo o nepremičninah za bivanje, potem vemo, da bodo nekateri, in glede na način gradnje, ki se je vršila v zgodovini, vemo, da nekateri dejansko ne bodo mogli dejansko plačevati tega davka. In če ne bodo mogli plačevati tega davka in na tista, bom rekel, stavbna nezazidana zemljišča, na travnike, na samo dejavnost, in tako naprej, posebnega davka, potem dejansko to pomeni propad in seveda pomeni tudi to, da se lahko kot zakon predvideva, ta davčni dolg spremeni v lastniški delež občine, kar pomeni, da bo država pridobila na tej podlagi določen lastniški delež, vedno večji delež. To seveda pomeni nacionalizacijo, ponovno nacionalizacijo nepremičnin. To seveda pomeni, da bo morala država, zdaj občina, upravljati s temi nepremičninami, verjetno ne bo znala dovolj učinkovito upravljati, zato bo to prodala, cene bodo padle, kupili bodo tisti, ki imajo denar iz takšnih ali drugačnih razlogov. Skratka, nastali bodo novi fevdi, centraliziralo se bo premoženje, na koncu bomo imeli pač nepremičnine v rokah peščice ljudi. Ostali bodo pač najemniki oziroma pač delovna sila ali tudi ne. Skratka, to dejansko vodi v smer centralizacije premoženja. Na koncu bo to premoženje v rokah nekaterih, ki bodo pa lahko seveda na koncu, govorim seveda o letih, dovolj finančno močni, dovolj močni tudi, če želite, lobistično in bodo naredili tako, da bodo enostavno ta zakon naredili naprimer neustaven ali kakorkoli drugačen, potem zakon izgine, naredi se centralizacije, na koncu pa ni več obdavčitve takšnega premoženja. Zato jaz močno upam prvič, da se bo iz obdavčitve izločilo vse premoženje, ki ga podjetniki, kmetje, pravne osebe uporabljajo za upravljanje svoje dejavnosti. Drugič, da se bo upošteval socialni karakter bivanskih prostorov, kar z drugimi besedami pomeni, da se upošteva tudi neka določena kvadratura stanovanj, ki dejansko ni obdavčena, ker je nujna za bivanje ljudi. Mi smo take primere že imeli, tukaj je stvar razprave, koliko kvadratnih metrov glede na število članov v družini in tako naprej. Skratka, da se da socialni karakter. In seveda tretje, da se upošteva pri samem izračunu dejansko ocenjena tržna cena, še posebej, če davčni zavezanec to zahteva. Spravi, da ne bo davčna osnova posplošena tržna vrednost, ampak ocenjena vrednost v primeru, da davčni zavezanec to zahteva, se bo pač ta nepremičnina
posebej ocenila in na podlagi te ocene se bo obračunal davek. Namreč, tukaj je treba upoštevati še nekaj, da po tem zakonu davčni zavezanec nima pravice pritožbe na davčno osnovo. Ampak bo davčna uprava, če se bo slučajno pritožil na davčno osnovo in s tem na izračun davka, razen če bo prišlo do matematične napake pri izračunu davka, samo v tem primeru se bo lahko na davčno upravo pritožil in bo dejansko tudi davčna uprava to korigirala. V primeru pa, da bo rekel, moja hiša ni vredna 100, ampak je vredna 50, in jaz to dokazujem z oceno in ta ocenjevalec je to naredil, ne bo imel možnost pritožbe na to ocenjeno vrednost, ampak bo davčna uprava to poslala seveda potem geodetski upravi, ki bo, morda ne bo, seveda spremenila to ocenjeno vrednost premoženja. Kar seveda z drugimi besedami pomeni, da je pravna varnost davčnega zavezanca glede tega, koliko bo plačal, izredno majhna. Zaradi tega jaz oziroma Slovenska demokratska stranka predlaga, da se enostavno začne s pripravo drugega zakona, jaz mislim, da ti zakoni so že v pripravi, ali pa so že narejeni, ali pa že v predalih, no zadnje smo že velikokrat razpravljali o zakonu o davku na nepremičnine, ne vem, tudi v prejšnji vladi, predprejšnji vladi in tako naprej. Skratka, jaz mislim, da teh delovnih gradiv in osnutkov je veliko in da se dejansko pristopi pač na drugih izhodiščih k temu zakonu. In vse zadnje to niti ne bo zahtevalo veliko časa, predvsem zaradi tega, ker je to že pripravljeno. Izhodišča pa so, se pravi, da se ne zmanjšuje konkurenčnost podjetij, samostojnih podjetnikov, kmetov in tako naprej, in da se jih dodatno ne obremenjuje. Socialni karakter tega davka in seveda zagotovitev ustrezne pravne varnosti davčnih zavezancev.